navdušenci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni v Facebook pogovoru. Preselili se bomo v Južno Ameriko, kjer bomo imeli tako imenovani dvojni intervju. Pozdravljamo namreč Grego Žemljo in pa Bora Artnaka. Lep pozdrav, fanta. Živa. Malce slabša povezava je, upajmo, da bomo zdržali čisto do konca. Morda čisto za začetek, kakšni so prvi občutki? Ja, učilo je zelo pestro, no, bom rekel. Velike situacije, na katere se še prevajamo. Kot prvo so zelo strogi v bistvu v teh COVID protokolih, tako da je bila celotna pot do Čila zelo naporna. Treba je bilo veliko enih vrst v bistvu prečakati, pa enih testov narediti, pa vsega, pa smo bili en dan v karanteni. Zdaj pa mislim, da bo vse skupaj le steklo, čeprav nas je včeraj spet zaustavljali za strupitev s hrano. Pri Blaži Roli se je najbolj izrazito pokazala, tako da tudi to upam, da bo čim prej za nami. Kar se tenisa tiče, pa vse po nekem, že v nekem rutinskem delu in treniramo normalno po nekem urniku. Ja, kaj se torej dogaja z Blažem, glede na to, da bi moral biti tudi tule na tem intervjuju, torej v svoji sobi, kako se počuti? Ja, kako se počuti, bo on povedal, ampak prvi vtisi so relativno slabi, ne more še v bistvu ustati iz postelje. Tako da, ja, v bistvu celo noč je imel pač probleme z dnem, s trebuhom, želodcem, prebavo, z vsem, tako da se pravim, upam, da se to čim prej da se čim prej pozdravim, ampak zaenkrat je bo verjetno pač danes spustil v bistvu treninge z ekipo. Kako pa so vas drugače sprejeli gostitelji? V redu. Mislim, so stvari, ki jih je treba še zrihtati oziroma so zadeve, na katere mogoče niso bili pripravljeni. Ampak se trudijo, tako da verjamem, da bo, ne vem, že danes ali pa jutri, da bo vse tako, kar mora biti. Pač sam kompleks teniški je zadovoljiv, sicer starejši, ampak zadovoljiv. Ljudi, ki se zanimajo za tenis, je ogromno, tako da pričakujemo en lep konec tedna, no, kar se teniških zadev tiče. Poleg tebe je seveda tudi Bor Artnak. Bor, lep pozdrav. Ja. Kako je bilo v Braziliji, ne? Kar do finala si prišel? Ja, bi lahko rekel, da je bil to kar moj najboljši turnir v karieri. Kot si omenil, sem nastopil na turnirju, ki je bil najvišjega ranga kategorije A. Prebil sem se vse do finala, premagal dobre igralce, četrtega nosilca, potem drugega nosilca. V finalu me malo zmanjkalo, tudi sem prebolel COVID dva tedna nazaj, tako da mi je mogoče vse prišlo za mano v finalu. Ampak s celim tednom sem zelo bil zadovoljen, prikazal sem dober tenis, tako da je bila to neka lepa popotnica za ta teden, kjer upam, da bom prikazal dober tenis. Kako bi potem opisal ta začetek sezone, najprej Avstralija, pa zdaj ta izjemen uspeh v Braziliji? Avstralija je bila bolj lepa izkušnja, kot kar nek dober rezultat. Nastopil sem na svojem prvem Grand Slam turnirju. Tako da sem vse doživel to prvič. Srečal sem se s najboljšimi igralci. Predvsem ATP sem lahko spoznal katerega. In pa ja, potem sem pa šel na peščeno. Zdaj se pa začela moja peščena sezona, ki mi je ljubša. In pa ja, se mi zdi, da kar v redu igram. In če odigram s peščeno, lahko tudi kje osvojim. Ste morda že videli kaj tekmece, koliko ste že kaj trenirali na igriščih? Vprašanje za oba? Ja, včeraj sem jih tudi sam prvi čido, so trenirali. Pa ja, vemo, da so dobri. Vseeno premagamo. Ja, premagamo. Grega, na drugi tekmi si zdaj kapetan reprezentance. Kako si nekako zdaj že
uživeti v to vlogo, bi lahko rekli, ti ustreza, si zadovoljen s tem, kar imaš. Je to prava vloga tudi za te, uživaš v tem? Ja, seveda, sej, v bistvu takoj, ko se je vse skupaj začel, sem videl, kaj, v kaj se spuščam oziroma kakšni izzivi me čakajo in, in glede na to, da, da sem pač, da sem vedno pač imel rad tenis oziroma sem z njim povezan tako ali drugače, ne vem, zadnjih, ne vem, koliko let, že spoh ne seštevam več vsega skupaj, ampak je pa res, da se tako v bistvu na gostovanju, no, prvič tako pokaže, kakšne so vse naloge, koliko je vseh nepredvidljivih situacij. Ja, tako da bi rekel, da je to ena tista prava preizkušnja, no, tako bom rekel. In res me v bistvu zanima, kako bo v bistvu do konca tedna. In pa seveda tudi naprej, no, na naslednjih Davis Cup tekmah, kako bo vse skupaj delovalo, ampak mislim, da se z igralci že dobro poznamo, spogledaj na to, da je v bistvu tudi dvakrat na teden, zdaj vsak teden se skupaj družimo tudi na reprezentančnih treningih, tako da je vse skupaj mogoče malo bolj že uigrano, vse skupaj že bolj nekako povezano in, in dobra velika osnova, no, za, za vse te tekme, ki prihaja. Kaj vse prihaja še ta teden? Kaj vas čaka zdaj v naslednjih dneh do samega dvoboja? Čist ena rutina. No. Določeno število treningov, čim več igranja točk oziroma čim več dobrega prilagajanja na, na podlago, na pogoje, na vse skupaj. Tako kot sem rekel, ok, itak smo zelo v bistvu navezani tudi nekako na, na Blaža Rolo, tako da čakamo nek njegov povratek, se pravim, kar nekaj teh nepredvidljivih situacij, tako da se težko točno napove, kaj se bo zgodilo v naslednjih dneh, ampak, ne vem, če remo čist po tistem urniku, Davis Cup urniku, je to novinarska konferenca jutri, pa potem žreb v četrtek do povdne in pa tekme, ki se začnejo po lokalnem času ob, ob tretji uri, tako da to je to. Dobro, Bor, morda še samo za te vprašanje, kakšna so morda tvoje pričakovanja glede na ta dober rezultat, vendar pa tule je zdaj povsem drugačen nivo, ne? Pa tudi velika odgovornost. Ja, nivo je kar drugačen, kot kar na, na mojih mladinskih turnerjih. Vemo, da ima Chile 27 igralca, potem tudi še ostale tri med top 150. Tako da ja, sam pričakujem, da če bom odigral tekmo, da bom živel, da bom, da bom ponosno zastopil barve slovenske. Hvala lepa za ta lep zaključek, hvala obema in pozdravita seveda ostale fante, predvsem pa upajmo, da bo čim prej zdrav tudi Blaž Rola. Srečno v Čile! Hvala, živa!